živijo in dobrodošli v našem prvem jesenskem vlogu. Danes gremo z ekipo pohodnikov prebirat eno tako zelo komercialno destinacijo, ki jo veliko ljudi radi obiščejo v oktobru, ko se macesni barvajo na zlato rumen. Mi gremo pa danes tole dolžino prebirat, pa koliko je višine, da tam imeli malo vpisa. Tako da, pojdite z nami. Daj, povej Ani, kam greš ti zdajle? V hribe, kam pa? To je Alkenje. A na Slemenovo špico? Slemenovo jajpico. Peta so počasne. Ma skup me si pil. Super ti gre, Max. Super ti gre. Bravo. Ekipa. Evo, malo smo grizel kolena, zdaj smo se sprehajali po taki lepi ravnini. Zdaj pa že tukaj dalje tukaj vidimo našo destinacijo. Misle kucel tam na gor, Slemenova špica. Kake hribe. Kaki hribe. Evo nas, če pa da ti pokažemo, Ana, smo te pripeljali na vrh Slemenove špice, imamo čudovit razgled. Dol pa šel, pa pokaži zdaj tamle, Max, reč tamle je ponca, a ne? Ponca. A veš, kaj dol imamo skakalnice pod poncami v plenici in potem tukaj naprej je tak čudovit, markanten, kot diamant, hrib, gora, jalovec. Naslednjič smo pa tamle pa da vidiš, kaj je spodi tak melišče, tam se reče pa kutovo sedlo. Je pa tudi tak izjemno čudovita destinacija. Tako da malo imaš feelinga. Ja. Kaj moram še iti, ne? Veliko te še čakale. Pa mači tudi. Pa mači tudi, ja, pa dol, ker ste jo. Evo, mi smo prišli do naše Slemenove. Še zmer je to ena najbolj razglednih, lepih poti. Anči, prvič si bila, kako se ti je zdel? Čudovit. No, tako. Tako da mislim, da definitivno priporočamo za tak družinski izlet. Parkirali smo na Vršiču. Mislim, da je cirka uro pa pol označena pot, cirka 350 metrov spona po poti v eno smer, pa pa treba priči nazaj. Tako da, to je to. Se vidimo kmalo v naslednjič. Daj petko, Max. Petko. No, pa drugič.